Ljubljana zaradi svoje lege sodi med območja z najpogostejšimi nevihtami v Evropi. Zaradi strel je najbolj ogrožen njen zahodni del. Na Trnovski planoti, kjer je gostota strel največja, jih udari letno povprečno več kot 6 na kvadratni kilometer. V Ljubljanski kotlini približno 3, v Prekmurju 1. Podatki so pridobljeni s sistemom za lokaliziranje atmosferskih razelektritev. Kljub pogostosti strele pa je, sodeč po podatkih o številu žrtev, ogroženost človeka zaradi njenega udara razmeroma majhna. Vendar na izpostavljenih krajih preži tudi ta nevarnost. Strelo vidite kot blisk in slišite kot grom. Nastane zaradi električne napetosti med ozračjem in površjem Zemlje, udari pa takrat, ko se električnemu toku zrak ne more več upirati. Največ nevihtnih dni, od 50 do 60 na leto, je v zahodni Sloveniji. V drugih delih države od 30 do 50, manj kot 30 pa je le ponekod v Sloveniji. Meteorologi lahko za več dni vnaprej napovedo nestabilnost ozračja in ocenijo verjetnost nastajanja neviht. Nastale nevihte spremljajo z radarskimi in satelitskimi sistemi. Z njihovo pomočjo lahko z veliko natančnostjo napovedo gibanje nevihtnih sistemov le za nekaj ur, ne pa tudi za dan naprej. Strele so še posebej nepredvidljive, zato je točen kraj in čas udara strele nemogoče napovedati. Zelo pomembno je, da sami pravočasno ugotovite, kdaj se bliža nevihta oziroma nevarnost udara strele. Tipični znaki bližajoče se nevihte so hitro rastoči kopasti oblaki, ki se lahko že v nekaj 10 minutah razvijejo v nevihtne oblake. Vlaknasta struktura na vrhu nevihtnega oblaka kaže na prisotnost ledenih kristalov, zato je možnost, da bo udarila strela, velika. Posebno nevarno je, če ste na gorskih vrhovih in grebenih, v bližini osamelih dreves ter pod daljnovodi. Če vas nevihta ujame na izpostavljenem kraju, odvrzite vse kovinske predmete, dežnike, kovinske palice in podobno. Počepnite in objemite kolena, da čim bolj zmanjšate površino, s katero se dotikate tal. Če ste v gozdu, poiščite zavetje pod drevesi, ki ne izstopajo po višini. Od drevesnih debel bodite oddaljeni vsaj 2 metra. Pred strelo ste varni samo v avtomobilu in hiši s strelovodom, čeprav ta ne ščiti popolnoma pred sunki električnega toka. Najbolje je, da že ob začetku nevihte izklopite vse električne naprave in se izogibate stiku z vodo. Udar strele v človeka se ne konča nujno s smrtjo. Čeprav človek ne kaže znakov življenja, gre pogosto za srčni zastoj. Zato je ob takojšnji pomoči verjetnost preživetja dokaj velika. Tako je treba začeti oživljanje z umetnim dihanjem in masažo srca. Dotikanje in dajanje prve pomoči nista nevarna. Posebno na izpostavljenih krajih bodite previdni, saj strela lahko udari že pred dežjem, pogosto pa tudi potem, ko padavine že ponehajo. Naj vas ne zavede vtis jasnega vremena. Za nevihne situacije je namreč značilna zelo neenakomerna pokritost neba z oblaki. Strela z jasnega ne obstaja zgolj v pregovorih.